našem scenariju 18.00 začnemo, po domači ob 6. popoldan. Te njihovi sosedje in so meščane, so meščane, pa vse prisotne, da so prišli. Mani vlaga, da ne bi kakšnega pozabil, da ne bi zavedel, da te ne interesi. Se tudi odzvala družina Ivana Pirša, da je sodelovala z našimi fanti iz namerenske strukture, da je pridobila in dovolila svoje objekte za pripravo in za spremljavo oziroma shrambo, to se rečemo tajno. Pa se ni ozrl nanje. Puste leži tam, strme proti nebu slepimi očmi in prosi o milosti. Nazadnje mu je ostalo polno perišče lepote. Rasujejo na vse štiri strani, od Štajerskih goric do strme Tržaške obale, ter od Triglava pa do Gorjancev, in je rekel, veseli ljudje bodo živeli to. Pesem bo njih jezik in njih pesem bo vriskanje. Vse, kakor je rekel, se je zgodilo. Bogatejši so pač drugi jeziki. Pravijo tudi, da so milozvočnejši in bolj pripravni za vsakdanjo rabo. Ali slovenska beseda je beseda praznika, petja in vriskanja. Iz zemlje same zveni, kakor velikonočno potrkavanje, in zvezde pojo, kadar se na svoji svetli poti ustavijo in se ozro. Na čudežno deželo pod seboj, vesela domovina, pozdravljena iz veselega srca. Bridka žalost me prešine, ko se spomnim domovine. Sem v svetu nepoznane, od nikogar spoštovane. V zlatih črkah v zgodovini, se beru narodov čil. Ne od našega ni glasa, z prejšnjega, ne z danga časa. Kdo spominja se nekdanjih, v revni zemlji pokopanih? Tiho bori muh koraka, čez grob burega očaka. In ko ura nam odbije, črna zemlja nas pokrije. Kdo bo še po nas poprašal? Kdo se z nami bo ponašal. Kako rod za rodom gine, to povest je domovine. Sem v svetu nepoznane, od nikogar spoštovane. Ruža na vrhu zelenem cvete, pride tja kroži veselo. Tvoj
Spoštovani, najprej dovolite, da vas vse navzoče lepo pozdravim in se vam iskreno zahvalim za vašo prisotnost ob slovesnosti odkritja spominskega obeležja pri družini Ivana Pirša. Ko mi spomin beži več kot 20 let nazaj, so nekatere slike čiste in jasne, druge morda že malo zbledele, vendar pa jasno dejstvo, da so bili okovi tedanje države SFRJ Jugoslavije preozki za slovenski narod. Neprestane grožnje z državnim udarom oziroma prevzem oblasti strani JLA, velikosrbski nacionalizem in težnja po prevladi, miting resnice, ki ga je preprečila takratna milica v Sloveniji z akcijo Sever, nenakomerna porazdelitev finančnih sredstev ter počasno razkroj države so bili stalnica takratnih dnevnih novic. Prve demokratične svobodne volitve v maju 1990. So bile za takratne zvezne organe povod za odvzem orožja teritorijalni obrambi v Republiki Sloveniji. Nekatere občine so preprečile oddajo, večina orožja pa je pristala v rokah JLA. Najtežje je začeti iz pozicije nič, kar vojaki dobro vemo. Vse se brez orožja ne moremo boriti. Tako smo del orožja, streliva in minsko-eksplozivnih sredstev dobili od takratne 30. razvojne skupine, večji del pa smo ga uspeli na skrivaj in za zvijačami izuzeti iz lastnih skladišč, ki so bila pod nadzorom JLA. Enotnost v Sloveniji, zakonitost izvedbe osamosvajanja, realna moč v lastnih oboroženih silah, milice in TO, bi ne bila uspešna, če ne bi bilo takšnih pripadnikov, kot so bili Ivan Pirš, Anton Belepič, Jakob Visinski, Slavko Zupančič in številni drugi, ki so v najtežjih trenutkih pristali na nelahko nalogo tajnega skladiščenja orožja, streliva, minsko-eksplozivnih sredstev ter vojaške opreme in dokumentacije. Ko se danes spomnim izuzema ostrostrelskega orožja puškomitraljezov iz našega skladišča TO v Rojah pri Šepridu, ter na to najnega razmišljanja, kam naj to spraviva, je Ivo Furlan predlagal Ivana Pirša. Kot pripadnika iz vidniške enote v MŠTO Ljubljane sem ga zelo dobro poznal in videl, da je ne samo odličen vojak, temveč tudi odličen športnik in predvsem patriot. Ko smo ga povprašala, ali bi sprejel posebno robo, ni niti za trenutek pomišljal in je takoj pristal. Poprašal sem mu, kdaj, če mu je sledil dogovor. V okrilju teme je nekaj noči sprejel poln kombi delikatnega vojaškega materiala, to je orožja in streliva, za katerega je posedovanje po takratnih predpisih SFRJ veljalo kot hujše kaznivo dejanje. Če se danes povprašam, ali smo ravnali prav in pošteno ter pogumno, moram odgovoriti absolutno pozitivno. Res pa je, da bi se v primeru neuspeha celotna zgodba lahko odvijala drugače. Kako smo kasneje videli na Hrvaškem, v Bosni in na Kosovu. Številne žrtve in zločini, storjeni tudi na civilnim prebivalstvom na Balkanu, so bili dokaz, da ima človečnost tudi svoj drugi obraz. Vsi smo se še kako zavedali svojih ravnanj, vendar tudi odgovornosti do svojih najbližjih in celotne takratne družbe oziroma domovine. Tajnost izvedbe naloge je bila ključna in hkrati odločilna misel vseh, ki smo vedeli za navedeno tajno skladiščenje. Teh pa nas je bilo tako malo, da nas je bilo celo težko prešteti na prste ene roke. V kleti novogradnje Ivana Pirša je bilo kljub na videz lahkemu dostopu in vzemu glavna oblika varovanja tajnost skladiščenja in odgovornost Ivana Pirša ter njegovih najbližjih. Ta odgovornost je prenehala šele z odvozem orožja in streliva, ki je bilo ogroženo zaradi hudih poplav Kamniške Bistrice v jeseni leta 1990. Neko nedeljo, ko padavine niso hotele prenehati, ter so reke začele prestopati bregove in poplavljati okolico, sva s Furlanom Ivotom sočasno pomislila na naše orožje pri Ivanu Piršu. Dobila sva tudi službeno vozilo Puh pri takratnem novem RŠTO, ki je imel lokacijo v Tacnu in se po najkrajši poti odpeljala v Videm pri Dolu pri Ljubljani. Na poti do tja sta na cesto letela dva armijska helikopterja Gazela in očitno nadzirala teren proti Brniku.
izjav Ivota, ki je vozil, ma dej strele, kaj gledaš in zakaj nisi strelil, nisem vzel preveč resno, vse zato ni bilo niti razloga oziroma potrebe, še posebej, ker je bila naloga, na kateri sva trenutno bila važnejša in nisva bila neposredno ogrožena. Neposredno pred vidmom je Kamniška Bistrica že tako poplavljala, da je bila voda na cesti nekaj centimetrov pod cestno-prometnim znakom in sva s puhom brodila po cesti do višine žarometov na vozilu. Ko sva se tako popoldne prikazala pri Ivanu, moj obraz zasijal od sreče, saj je bil v dilemi, kaj narediti z orožjem in strelivom v prostoru, ki ga je le še skrajnimi napori branil pred vodo, ki je pritekala na dvorišče. Sosedi in prijatelji so mu hoteli pomagati, vendar jih je v bojazni za vojaško odkritje zavrnil. Vsa oborožitev in strelivo sta bila prepeljana na drugo tajno lokacijo. Vseh je bilo na območju mesta Ljubljane 52, kar dokazuje razpršenost in množičnost. Hkrati pa potrjuje, da je bilo takih Ivanov v Ljubljani veliko, ter da smo jim dolžni zahvalo. S postavitvijo spominske table se tako Ivanu Piršu ter njegovi družini in njegovi takratni soborci, tudi občina Dol pri Ljubljani, zahvaljujemo za njihov prispevek k osamosvojitvi Republike Slovenije. Dovolite mi, da zaključim tudi zahvalo vsem, ki so kakorkoli prispevali, da lahko živimo v miru. Še posebej pa gre zahvala tistim, ki so dali največ, kar lahko da posameznik, to je svoje življenje. Hvala lepa. Glasbeni vložek nam podari kvintet orkestra. Thank you.